Spoštovane volivke in volivci, javna uprava je pomemben del državnega aparata in mora ves čas, 24 ur na dan, delati v dobrobit vseh državljank in državljanov. V centru delovanja javnega sektorja mora biti uporabnik, torej sleherni prebivalec, ki mora dobiti profesionalno storitev brez zavlačevanja in nepotrebne papirologije, ter na prijazen in dostopen način. Bistven del tega so tudi strokovno usposobljeni, dobro opremljeni, prisotni in motivirani, ter predvsem po učinku plačani javni uslužbenci. Sedaj je vse obrnjeno na glavo. Ne ve se, kdo pije. Ve pa se, kdo to plača. Vi, davkoplačevalci. Preko vseh davčnih obremenitev financirate prevelik in predrag, ter marsikje neučinkovit javni sektor, v katerem je tudi ogromno preobremenjenih in preslabo plačanih javnih uslužbencev, ki so zato nemotivirani delati bolje in hitreje. Poskrbeli bomo, da se ta kaos v javnem sektorju končno uredi.